ne rabimo panike, ne rabimo te ničesar, lahko mirno, zlagoma delamo tako, kot nam narekujejo zdravstvene ustanove. Držimo se tistega, kar je predpisano, to pomeni, da ne bomo hodili na razna združenja in tam, kjer je več kot 100 ljudi. Na ta način bomo tudi videli, da po cestah ne bo moglo biti nobenih demonstracij, ker tem je ponavadi več kot 100 ljudi. To se pravi, če že bodo šli, se bodo okužili in bodo potem pristali kje drugje. Še enkrat, ob virusu brez panike. Razkužujte se od odzunaj in od odznotraj, seksajte pa od odzadaj.